Vía positiva. Vía positiva. Vía positiva. V studiu pozdravljam gospo Evo Škofič Maurer, prijazen pozdrav. Lep pozdrav tudi vam. Eva, lepo vas je znova videti. Spominjam se 20 let nazaj, leto plus minus, ko ste z mladostno vznesenostjo prišli znova nazaj v slovenski prostor z nekim novim znanjem in takrat začeli urati ledino. Po rdečih noskih vas, Eva, širša javnost najbolj pozna, čeprav vemo, da ste še marsikje dejavni. Bova morda odkrili, razsvetlili nekaj teh otenkov, ampak rdečim noskom društvu s tem imenom je pa treba dati na začetku najprej mesto, ker ste v jubilejnem letu. Res je, ja. 20 let je, kar je bilo ustanovljeno društvo Rdeči noski. Sama audicija, nabor klovnov prvih štirih se je začela že eno leto prej. Priprava na to pa, da pridejo Rdeči noski v Slovenijo, da začnemo obiskovati bolnišnični klovni otroke v bolnišnicah, pa še par let prej. Spominjam se, kot bi bilo včeraj, vašega navdušenja, odkot moč, želja spremeniti dobesedno svet, drugačen pogled. Ja, mislim, da je to zelo točno povedano, drugačen pogled. To je nekaj, kar se mi zdi, da je zelo pomembno bilo pri vsem mojem ustvarjanju, tako kot pogled klovna, ki na nek način, če se izrazim, stvari postaviš na glavo in jih s tem postaviš na pravo mesto. Pač fino je, da znaš pogledati z različnih zornih kotov. Enako velja tudi za moj študij režije, kjer smo ravno tako je bilo potrebno znati, pogledati na neko temo, na neko dogajanje v igri, ki si jo režiral na drugačen način. Tako da drugačen pogled na stvari je tudi tisto, kar je prizma humorja, se pravi, da skozi prizmo humorja pogledaš na svet drugače in nekako je potem bolj sprejemljiv, lažje je preživeti, to je preživetvena sposobnost posameznika. In tako da ja, drugačen pogled, pod to se podpišem. Hotla sem pa še povedati o tem, da se mi je zdelo, sem študirala za klovneso, študirala sem režijo, potem sem pa tudi videla ta film od Patch Adamsa in pa spoznala Rotenasen, se pravi bolnišnične klovne v Avstriji in bila sem že pred tem, preden sem jih spoznala, nekajkrat povabljena v bolnišnico kot gostja, kot nekdo, ki pride otroke zabavati in popestriti vsak dan. Tof me je povabil, on je vsako leto hodil na hematonkološki oddelek okoli novega leta, pa tudi bolnišnice same. In ko sem nekako eno povezala z drugim, se mi je ta ideja, ta zamisel vzela nekaj tako, kada bi oplemenitla lahko moje delo. In res sem zagorela za to in še zdaj gorim, še zdaj imam strašno rada svoj poklic bolnišnične klovnese in rada hodim v bolnišnice. Poleg tega pa hodimo zdaj še tudi drugam. Nekako smo se v društvu Rdeči noski razširili svoje področje delovanja tudi na druge, ki nekako potrebujejo nekoga, nekega glasnika humorja, umetnosti, ki omogoči, spet smo nazaj k temu drugačen pogled na življenje, na svet, oziroma ga spodbudi, oziroma ga opraviči, da neko dovolnilnico karto v ta svet igre, v svet tega, da lahko na stvari pogledamo drugače. Kakšne močne besede, Eva, tudi v bolnišnicah imate pravico po smehu, da se veselite. Ne sme vam ta izkušnja oduzeti veselje in radosti življenja. Vi ste prinesli vstopnico v ta svet. Zelo ganljive besede, ker resnici na ljubo pred 20 leti smo bili še močno v tabujih, da je bolnišnični svet resen, strog, tam ni prostora za radost. Ja, nekako se zdi, kot da je spoštljivo, nekako je tako naša vzgoja, naša kultura, da je spoštljivo, da
pri obličju bolezni, smrti, težkih trenutkov, težkih preizkušenj onemimo. In to je tudi logična reakcija prvi hip. Dejansko je potrebno, da si s to izkušnjo, da si v njej. Ampak potem mogoče v drugem koraku je pa prav, da si dovolimo, da se tudi nasmejimo, da spremenimo svoj ton glasu, da pravzaprav ne samo, da si dovolimo, tudi življenje nas na koncu koncev v to prisili na nek način, sej gre naprej, sej moramo še vedno vsakdanje stvari početi, še vedno moramo vstati, spati, jesti, iti v trgovino, poskrbeti za najbližje. Tako da, čeprav zelo nerada uporabljam besedo moram, raje bi se izognila, no. Ampak hočem reči, da imamo pravico se nasmejati ali pa se nečesa razveseliti, nečesa lepega, nekega lepega trenutka. Takrat pravzaprav se mi zdi, da je ta kontrast še toliko večji, da se ga še toliko bolj razveseli, kot senca, ki ti pokaže, kako močno je sonce. Tako da, ja, da si smemo to dovoliti, je tako pravilno in tudi prav, da si priznamo, da je to človeška potreba. Po nekem lepem, po nekem smešnem, po nečem poetičnem začutiti hvaležnost. So družine, če smeha v njih ni, se smeha tudi otroci ne navadijo, ne privadijo in se manj smijijo. Ja, smeh je lahko zelo različen. Ne? Jaz seveda pač bolnišnični klovni seveda gojimo, sadimo smeh naklonjenosti, se pravi tisti smeh, ki je prijazen do tistega, ki ga sporoča in do tistega, ki ga prejema. Ne? So pa tudi druge vrste smehi, ki pa lahko zabolijo in to hudo, ki so namenjeni temu, da ranijo. In ta smeh skoraj da težko uvrstim v tega prvega, ki sem ga omenila. To so posmehi. Tako. Za smehi. Ja, zasmehovanja, posmehovanja in tako naprej. Je tudi črn humor, ki je v določenih trenutkih strašno potreben in ti daje motivacijo in moč, da nekaj prebrodiš. Tako da, seveda ne morem govoriti o družinah in družinah in družinah, ne živim v njih, zato težko govorim. Lahko pa govorim o tem, da so različne vrste smeha in da pač podpiram tega naklonjenega. Ste, Eva, tudi vi spodbujali, negovali, nudili priložnosti za več smeha in naklonjenih nasmehov tudi v svoji družini? Zavestno? Razmišljam. Sveda, ja, ne vem, na kaj se naj točno zdaj naslonim. Da se je včasih kar upomni. Samo pogled, torej pogled na svoje osebno življenje in na to, pač v svoji družini živim vsak dan. To so trenutki in so trenutki. In ravno tako lahko rečem, da so trenutki, ko sem zadovoljna, se mi zdi, da nam dobro gre in so trenutki, ko bi si želela, ko bi pričakovala več od sebe. Tako da, kaj sem gojila, kaj gojimo v naši družini je pač odnos do branja, do domišljije, to smo vedno razvijali in jaz mislim, da je to kar močno povezano tudi s humorjem, smehom. Ja, ta iskrica domišljije in tisto, kar ste rekli na začetku, pogledati na stvari z druge strani. Seveda pa, če se spomnim svoje primarne družine, jaz svoje mame nisem dojemala kot pesnico, ona je bila pač moja mama in mislim, da je v naši družini podobno. Se pravi, moj sin želi od mene, da ločujem od pač družinsko življenje, od svojega delovnega življenja, da včasih da se zavem, kdaj reagiram. Jaz namreč zelo močno čustveno reagiram, ampak to je že neka moja profesionalna, kako bi rekla, tukaj se težko loči, tako da ja, spoštujem njegove želje in nekaj pa je, no. Kot kloven si pravzaprav na nek način zelo ranljiv, zelo v bistvu
v stiku sami s sabo, vse to se pričakuje, na nek način odprt, zelo razgaljen, čustveno, zato da lahko dojemaš tudi čustva drugih in da jih lahko podpiraš. In se mi zdi, ta iskrenost in avtentičnost je tisto, za čemer tudi sama hlepim, želim in mislim, da je to tisto, kar dajem v svoji družini. To se mi zdi nekako bistveno. Kaj pa družina rdečih noskov? Kako se je to začelo? Ste imeli takoj na široko odprta vrata, so bili predsodki, so bili potrebni tudi pogovori, razlage, argumentacija, pa veliko teh smejočih malih bolnikov, ki so kazali, da si želijo tega radostnega, tudi ko je težko, ko boli, ko so soočeni mnogo, mnogo prezgodaj in po krivici z odhodom iz tega sveta. Zdaj se mi zdi, tukaj kar malce več tem, mogoče, če grem na to prvo, kako se je začelo. Kako sprejeto srdečih noskov? Ja, se mi zdi, da tako, kot sem že prej omenila, da pač eno je ustanovitev društva, ampak to razmišljanje in dogovarjanje na nek način tlakovanje te poti, da bomo lahko prišli v bolnišnice, se je začelo že dosti prej. Mislim pa, lahko trdim, no, da je pa pravzaprav strani, začeli smo v pediatrični bolnišnici v Ljubljani, strani pediatrične bolnišnice je bila veliko razumevanje, podpore, sprejetosti, tako, da pravzaprav zdaj ponovno izrekam globoko hvaležnost za to, da so s takim zaupanjem sprejeli prve 4 klovne, da grejo na njihove oddelke. Seveda smo imeli prej neke vrste delavnice, srečanje, sestanka, kjer so nas poučili, ker je to občutljivo okolje in moramo biti strašno previdni in kar se higiene, zdravja, glasnosti na koncu koncev tiče. Sproti so nas vzgajali in so bili nekako sprejemljivi, naklonjeni našim pač prvim korakom. Tako da, ja, hvala za to zaupanje. Verjetno ste tudi vi veliko krat slišali. Hvala, ker ste prišli. Hvala za to, ker ste storili, ker se je zgodilo. To so bili kakšni res čarobni trenutki. Res je, to slišimo. In čudovito je tudi to, ker skozi 20 let se je tudi naše nekako tesnejše sodelovanje z temi, z osebjem, ki dela v bolnišnici, je nekako zraslo in tako lepo je včasih slišati, ja, kolegi, kar dejte vi, ali pa bomo počakali, ali pa pridite hiter v to sobo, ali pa ne, ne morete. Tako, hočem reči, da vljudnost je časih nekaj, kar ubija neke medčloveške odnose, ampak tista vljudnost, ki je, kako bi rekla, taka namišljena, ali kako, ne vem, taka, ne ta prava, no. In je, v bolnišnicah je pa potrebno hitro reagirati, a ne, in hitro biti pripravljen na spremembo in to lahko rečem, da se čuti v odnosu med nami in osebjem, da nam toliko zaupajo, da nam mir rečejo ne, ja, vejo, da lahko, da bomo hitro reagirali, tako da, ja, drugače o tem ohvala pa o hvaležnosti, ja, slišimo in težko je govoriti o tem, ampak zato, ker pač se sami ne hvalimo, ne, ampak ja, čudovito je. Sej, ta hvala pride na različne načine. Pa niti ni to hvala, ampak tisto srečanje dveh toplih človeških biti. Srečanje tist pogled, ko ga jaz sem kloven, ampak hrati sem tudi Eva v bolnišnici. In kot klovnesa mogoče umirim otroka, ki joče, nad njegovo glavo se pa sreča pogled dveh mam, ki razumeta, kaj je zdaj nastalo in je neko občutek olajšanja. Potem je pa zelo na mestu tule vprašanje, kako je pa delovanje pri rdečih noskih, kako je pa ta vloga klovnese spremenilo Evo? Kako je vas to spremenilo? To je zelo dobro vprašanje, ker mislim, da da ima smisel, da razmišljamo o njem. Zagotovo vpliva name, a ne? Ampak nisem toliko mogoče razmišljala, toliko se zavedala tega, kaj je tisto, kar kaj je drugače. Zagotovo to, kar sem že prej omenila, velika potreba po avtentičnosti, pa iskrenosti,
reakcija telesna na jog in potreba iti tja in nekaj narediti. Mislim, da zelo, kar sem hvaležna, torej večja občutljivost, večje poslušanje sočloveka, sprejemanje, mogoče nekako, da se odvrže neke te predsotke. Kaj še? Klovnesa mi tudi vzeme vse ta boljše stvari. kar si kupam ali pa kar potrebujem, potem reče kot klovnesa, to uporabim v bolnišnici. Ja, verjetno pa se je skozi čas še kaj zgodilo. Vsekakor je nekaj, no. Jaz sem nekako na začetku mislila, da to je še vprašanje, o katerem razmišljam, da pač potrebujem neke vrste ščit, ko grem v bolnišnico kot klovnesa, da sem varna. In v bistvu, pravzaprav to ni ščit, ampak je bolj tako, da kot klovnesa pravzaprav nagovarjam vitalno plat, igrivo plat, kot klovnesa sprejemam vse, od bolezni do smrti, do žalosti in še vedno gledam, kje je tisti igrivi delček, kje se lahko igramo, kje lahko nekaj skupaj kreiramo, ustvarimo, spremenimo vzdušje, sobo. Da sem se pa zmedla, kaj sem hotela povedati. A smem tule jaz skočiti, ker razmišljam, skušam se uživeti v ta prostor. Trdoživ mora biti človek, da iz dneva v dan, da ob zelo pogostih obiskih vidiš otroka, ki odhaja, vidiš ga trpeti, ga boli. Koliko to načne tudi neko vero v življenje? Ali mi smo dostikrat zelo zazrti, tako naprej polni načrtov in ne da odrivamo, se niti prostora v vseh teh načrtih in naših vizijah ni tudi za nek sklep zgodbe. Ker se začne, se konča. V tem pomenu vas je utrdilo, vas je življenje še bolj navdušilo. Se uprimete slehernega trenutka, ki se vam zdi veličasten. Zagotovo je nekaj, da cenim tako pri sebi, pri otroku in pri življenju zdravje in lepe trenutke in vsak dan. In niso samo po sebi umevni. Ta ena hvaležnost je zelo močna v meni. Mislim, da utrdilo, to kot sem že rekla, na nek način kot klovnesa pristopam k tej igrivi plati. Torej, nečesa tudi ne vidim, ne poznam zgodovine bolezni, ne poznam, kaj se nadaljuje, smo tukaj. Z druge strani pa ne, ta ščit ni potreben in je tudi ovirajoč. Pravzaprav bolj se počutim kot nekaj poroznega in gre skozi mene na nek način. Vsa čustva imajo pravico iti skozi mene, in ne želim, da se pa ustavljajo v meni, nekako tako bi lahko rekla. Ampak če želim slišati sočloveka, ga spremljati nekje, potem ne moram narediti med sabo in med njim neke ovire. Tako da, mogoče pa to so pa trenutki, ko pa seveda se me dotakne strašno in tukaj je pa potem k sreči partner, partnerka, s katero potem lahko se umakneva na kakšno stopnišče, kjer lahko si vzameva tudi midva ta čas za vdih. Lahko rečem tako pri spodobah, ko pa tudi kloven potoči kakšno solzo. Seveda. Eva Škofič-Maurer je tokrat naša sogovornica. Povabili smo jo v goste. Vsake toliko jo z veseljem gostimo pred mikrofonom, ker Društvo Rdeče noski deluje že 20 let. Kakšen poseben praznik, dogodek ob 20-letnici je že bil, še bo. Lahko govorimo o čem? Vas podpremo, vas poznamo, se vam pridružimo. Torej, imeli smo zelo nežen dogodek, prav tukaj v Šentvidu, kjer je pravzaprav bil naš prvi sedež tudi. Drugače pa, bistvo nekak našega dela je to, da ko nekam pridemo, da smo tam redno. In kadar novinarji vprašajo, kaj pa je kaj novega pri vas, pri nas je novo to, da smo še vedno tu, da smo stalni in da ni nič novega. Mi na nas lahko računate. Tam, kjer smo se dogovorili, da bomo hodili redno, takrat bomo prišli, bomo zraven in
te programe, ki jih odpiramo, potem tudi ohranjamo. In je nekako to, pravzaprav, to je to. Druga stvar, se mi zdi, da tudi nekako lahko bi rekla, da je skoraj, da bi lahko neizgovorjen moto, praznujmo vse. Praznujmo danes, praznujmo zdaj, praznujmo to, da nas je nek otrok spustil v sobo in sprejel v igro, praznujmo drobne trenutke, praznujmo, ne vem, to, da smo se srečali s čudovitimi starejšimi osebami, s parom, ki je že 8, ne vem, 60 let skupaj, to, da smo v hospicu in smo zapeli neko pesem skupaj. Skratka, praznujemo tri drobne stvari in se mi zdi, tudi praznujemo pravzaprav na nek način ves čas. Tako. Drugače pa ja, ponavad smo si za rojstni dan vsako leto zaželeli nov program, tako da čist na začetku je bila želja, da klovniziramo Slovenijo in nam je uspelo to do 10. rojstnega dneva, tako da smo takrat že bili v vseh bolnišnicah splošnih in specializiranih s otroškimi oddelki v Sloveniji redno, kar smo seveda še zdaj, in svoje programe širimo. Tako nas lahko srečate v domovih za starejše, v nekaterih smo stalnice, v nekatere prihajamo občasno, obiskujemo redno hišo Ljub hospic, obiskujemo prostore, kjer so begunski otroci, obiskujemo hiše, kjer so otroci zmotni v duševnem razvoju, ustvarjamo neke posebne programe, kot recimo program za otroke, predstava za otroke zmotni v duševnem razvoju, predstava za osebe z demenco, Lala, lala, šestkrat lala, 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 bando imamo, s katero gostujemo v zavodih in v domovih za starejše. Imamo program Delamo cirkus, ki je pač, smo tam, kjer so otroci dlje časa na zdravljenju in z njimi ustvarjamo predstavo. Tako da, ja. Eva, ko zdaj poslušam, tole pred seboj imam sicer statistiko, ki jo bova tudi podelili s poslušalkami in poslušalci, ampak ko zdaj razmišljam, ko ste že tista pripoved je tako živa pred menoj, ko sem vas vprašala, zakaj je poklic klovnese, kaj vas je vodilo v svet, odkot ta želja po znati biti to. Vi ste šli prav v študij tega in bili res unikum v našem prostoru, zgradili prostor, kjer lahko nastopite, kjer uresničujete svojo poklicanost. Kako so se te ideje v vas tkale? Jaz sem se zaljubila v cirkus kot otrok pri 4 letih in od takrat naprej je bila to moja ljubezen. In v bistvu sem prišla zdaj, jaz vodim ta program, Delamo cirkus in nekako se je ta krog nekako zdaj spel. Jaz sem zdaj prišla v tist cirkus, ki mi je najljubši in najlepši. Res ga imam rada. Tako da, ja, moja želja, moja ideja je bila, jaz hočem biti klovnesa, zaradi tega, ker klovn je lahko v cirkusu vse. Cirkus je pa na nek način zame takrat bilo, kot da sem stopila v nek svet domišljije, pravljice. In mislim, da hkrati pa sem rekla, jaz bi si želela ustvariti poklic, kjer bom pač ustvariti poklic in ustvariti delovno mesto, po svoji želji. In to se je nekako povezalo. Tako da, zagotovo pa nisem imela nič drugega kot neko zelo močno poklicanost ali pa usmerjenost v nekaj, kar me je navduševalo. Seveda z daljšimi obdobji obupa vmes med študijem in tudi potem po vrnitvi domov, ker se pravi sem bila 9 let v Sovjetski zvezi, potem / Rusiji, ker se je pač razpadla v tem času. Po Moskovski cirkuški šoli sem študirala še režijo v Sankt Peterburgu. In ko sem prišla domov, sem začela pač spet od začetka graditi, nastopati. Tam, kjer je moja mama nastopala, sem rekla, lahko še jaz pokažem, kaj imam. Potem je pa nastala predstava, potem sem spoznala delo bolnišničnega klovna in skratka, ja, mogoče sem se vsakič za nekaj znova vnela in me je to, ta žar me je vlekel naprej. Sej ne vem, če je sploh lahko najti odgovor, ampak
kje najdete to navdušenje za življenje, za dejavnosti, kar izžarite tega, prežarja vas? Sej človek verjetno to ima v sebi, to nosi, če človek to goji, se niti ne zaveda, ne, da temu zavestno zdaj posveča pozornost. Navdušenje je v vas in ga izžarevate in ga nosite. Čeprav ga delite, ga razdajate, ampak je očitno neusahljiv vir v vas. Ja, hvala. Lepo slišati. Nisem o tem razmišljala, ampak zdaj, ko ste vprašali, bi rekla, da pravzaprav me se za neko stvar pač navdušam in nekako postanem vernik te stvari, believer. Tako, in to me pol potem potegne in pravzaprav, ko delam tisto, kar rada delam, in to je res sreča, potem se nekako eno z drugim, se mi zdi, oplaja. Eva, koliko sledljivcev že imate? Koliko je članov ali koliko klovnes, klovnov je že bilo v sklopu Rdečih noskov? Pravzaprav je tako, da postaneš bolnišnični kloven, klovnesa, greš čez nek proces, pomembno je, da si že izvajalec, umetnik, ker za to delo se potem še doučiš za delo v okolju, kot je bolnišnica. In trenutno je v društvu 28 klovnov in klovnes, ki delujejo na vseh teh področjih, ki sem jih že naštela, in to je to. Zadovoljni številko? Ja. Pravzaprav število klovnov se veča, tako nekje na 2 leti so audicije, kjer povabimo nove izvajalce, da se pridružijo temu poklicu in temu delu. Kdaj pa vprašate tudi po povratnih informacijah, so to supervizije, ne vem, kako vi rečete, koliko je teh pogovorov? Ja, pravzaprav moram reči, da je kar veliko enih, kako bi rekla, za naše delo, za naš poklic, torej za bolnišnične klovne, ki delujejo v društvu Rdečih noskih, je kar nekaj podpore. Ob tem, da imamo stalna izobraževanja, tako v Sloveniji, vaje, delavnice, specifične vaje za specifične programe, kot tudi v tujini, ker Slovensko društvo je del mednarodne organizacije, v katero vstopa še 11 organizacij in tudi obstaja potem na Dunaju šola, mednarodna šola humorja, kjer se lahko izobražuje zopet na različnih nivojih. Poleg tega, zdaj ne znam našteti koliko let, mislim, da je nekje 7 let, odkar je tudi certifikat potreben za delo bolnišničnega klovna in kurikulum obsega okrog 700 ur, tako teoretičnih kot praktičnih. Upam, da sem prav, ker številkami sem jaz malce skregana naštela. Tako da, in tudi supervizije imamo, na katerih lahko pregovorimo situacije, ki smo jim bili deležni. Predavate tudi vi na Dunaju? Ne. Pa bi si želeli? Mogoče nekje v budočnosti. Kako humorni znamo biti Slovenci? Predsodek je, da ne preveč, kakšne so pa vaše izkušnje? Jaz pravzaprav se včasih kar malce izognem vprašanjih, kjer ne bi karkoli posploševala, tako da... Kakor kdo bova rekli, to bo najbolje, zato ker pač jaz vidim v ljudeh vsazga posameznika skoraj raje, kot pa nekaj nasplošnega. No, zdaj pa tista statistika, ki sem jo prej omenjala, več kot 14 tisoč klovenskih vizit v 20 letih. Prihajate na vizite in hiter opis, kako to izgleda? Torej, vsaka vizita ima določeno število oddelkov, ponavadi se ustavimo pri oddelčni sestri ali pri nekomu, ki nam lahko poda informacije o tem, na kaj moramo paziti, kdo, kateri otroci, se pravi, predvsem te občutljive stvari, kot je, kje je maska, kje ne, kje se približamo, kje je skozi steklo, kje je po operaciji, kje se še ni zbudil, pa potem tudi druge posebne potrebe, ali vidi, ali sliši, ali se sme smejati na koncu koncu. Torej, te osnovne informacije in ponavadi to dobimo zelo v tako hitrih črtah, zato ker že osebje že ve, kaj potrebujemo vedeti. Vedno hodimo v parih, če je le možno, je to mešani par, in potem gremo iz sobe v sobo in v vsaki sobi posebej ustvarimo dogodek skupaj s tistim, ki je v sobi.
skoraj 900 tisoč obiskanih otrok in odraslih v teh 20 letih, 14 programov rednih in specialnih se izvaja na skoraj 90 lokacijah po vsej državi, med drugim v vseh bolnišnicah z otroškimi oddelki v naši domovini. Širite nasmehe, ki so širši, ste rekli, včasih tudi glasni. Imate zelo tudi pester, tako orkestralni, inštrumentalni razpon. Ukulele, harmonika, prečna flavta, pojoča žaga, pujsi, kokoški. Teh slednjih inštrumentov pa ne poznamo. Ja, dobiš jih v določenih trgovinah, ampak so zelo fajn. Pravzaprav so to igrače, ki jih dobiš v trgovini z opremo za domače Snemajo ljubljenčke. Oglašanja. Ja, ampak ja, radi imamo neke posebne inštrumente, ki so večkeno drugačni, ampak se inštrument lahko postane karkoli v sobi. Ampak je zanimivo, kako tudi vi zapišete statistiko. Toliko in toliko uporabljenih inštrumentov na povprečno sredo. Tako. Ja, kaj pomeni povprečna sreda? Povprečna sreda, jaz bi morala skor telefon vzeti pa pogledati, koliko je. Ampak sreda je dejansko najbolj oblegan dan, takrat imamo največ programov. Zato sem dala sredo, ker je pač takrat največ programov. Ampak težko vam pa povem. Kaj vse, ker bom se prijavila Ljubljana, ena Ljubljana, dva Ljubljana, tri, Novo mesto na 14 dni Brežice, dežurni klovn, lahko sta oba, dežurni klovn kirurgija in dežurni klovn alergo. V tem programu sploh še nisem povedala, tukaj pa je en klovn, ponavad pa sodelujemo z osebjem pri posegih, pač da pomagamo, da otrok nima tistega strahu pred posegom in da hitreje se po posegu pač pomiri. To je zdaj sam to, ampak mislim, pa so pa še domovi. Sredno delovno. Ja, sreda je delovna in tudi sreda je bil pač naš prvi program. Lahko kaj več v tistem programu? Dežurni kloven, dela ponavadi eden kloven in delamo na alergo oddelku, na kirurgiji, na ORL v Celju, na, zdaj pa ne bom znala povedati, skratka pri pregledih ledvic in mehurja v Celju. Mislim, da sem vse naštela. In recimo na alergu smo zraven pri imunoterapijah. To pomeni, da tam otroci pridejo za cel teden oziroma za 4 dni tja in morajo prijemati injekcije za to, da postanejo imuni na pike čebel, os. Ponavadi je to tako, da je že sam postopek, da moraš dati injekcijo, je lahko za manjše zahteven. Potem je pa še treba čakati vsej 20 minut v tistem prostoru, da vidijo, če je kakšna reakcija in klovni se moramo umeščati tukaj, sodelovati z sestro, sodelovati potem z zdravnico, biti zraven, pripravljati, da se ta ekipa otrok in mladostnikov nekako poveže. To je to. Recimo druga je pa taka kirurgija, kjer pa dejansko je še mogoče mečkem bolj občutljivo, ker tja pa pridejo otroci res samo na enkraten poseg. Mogoče so prvič v bolnišnici in je še toliko več strahu in tesnobe. In smo mi od samega začetka zraven, se pravi, od takrat, ko so spodaj v tej, kjer se upišejo, kjer počakajo na prvi pogovor z zdravnico, do potem, da jih spremimo gor na oddelek, kjer se preoblečejo v pižamo, kjer dobijo mogoče sirup za to, da se umirijo in potem grejo na poseg in se vrnejo. Tako da skozi ta proces smo zraven, da ni tega nepotrebnega stresa, no, tesnobe. Zelo velike količine porabljena razkožila, razumljivo. In pa milni mehurčki imajo tudi posebno mesto. Milni mehurčki imajo svoj čar. Skozi čas sem se naučila, da je milen mehurček poseben, ne samo zato, ker je sam po sebi nekaj posebnega, ampak tudi, da je prav obstajajo tehnike in načini, kako ga je treba pač prezentirati in napihniti in podati. Ampak ja, ta kombinacija enega in drugega je pa tista, kar lahko naredi čudeže. Tako da ja, mogoče bi rekel, milni mehurček, ja, se to pa lahko grem pa napihnem. Ja, malo podobno se mi zdi, kot klon, se pa si lahko nosek nataknem. Ja, tako da je. Kako pogosta igra je bila to včasih? Danes otroci še imajo milne mehurčke? In mi jih imamo sabo.
in jih imajo radi. In pravzaprav je to tudi en tak, tako kot je nos na nek način, rdeči nosek na nek način takoj most, neka povezava omogoča to med tabo in otrokom ali mladostnikom ali staršem ali kogarkoli srečamo, tako je tudi milni mehurček to tisto povabilo in ti ga napihneš, on ga poči, pa sta že imata skupno akcijo. To je tako fajn, to je pomembno imeti. Tako, to srečanje dveh oseb, dveh biti, dveh ljudi in potem neka skupna akcija in tukaj se lahko potem iz tukaj ven se potem razvijajo lepe stvari. Bi si mislila, gospa Eva Škofič-Maurer, da nos kardečega pa pač klovnesa ne da. Ampak vidim, da ja. Da ga tudi posodite. Res je, imamo veliko količino rdečih noskov. To so taki mehki noski, ki lahko postanejo karkoli v rokah otroka. Najpogosteje to igra vržem poberi. Skratka, tak rdeč penas nosek, ki ga ponavadi pustimo na nek spomin, neki kot en tak gumbek, ki te spomne na te trenutke, na to, kaj se je soba spremenila ali pa trenutke igrivosti in včasih je tako lepo tudi videti, dobro je eno pri otrocih. Joj, se spomnim, enkrat je en rekel, je zelo dolg časa je bil po tem, kaj je rekel. Jaz sem skoraj rekel, za vse sošolce že zbral. Se pravi, koliko tednov je moral biti v bolnišnici in bom počakal, da bom za vse zbral. In sva rekla, ne, skloneso, zdaj bo pa prinesle. In so prinesle in dejansko je potem fotografijo poslal in je pač vsem sošolcem je nesel rdeče noske in je bilo tako lepo. Do tega, da vidiš enega prašenega tam v sobi, pri starejši osebi, ki je ostal še od prejšnjega leta, pa jo spomni na to, da smo bili pri njih. Tako da ja. Ne vem, kdaj so v naših radijskih prostorih delili te rdeče penice, nekoliko manjše oblike, sicer imamo na mikrofonih večje, vidne, z znako. Sama imam pa in tega najraje rdečo osko penico in je dejansko kot nos klovna. Ko grem kam na snemanje, pa če so zraven otroci, veliko krat si mislijo, če je to od klovna. Pa so tudi humorne zgodbe. Tako da ima očitno ta rdeč nosek neko močno simbolno vrednost, nek pomen, ki je res kolektivno, ga takoj povežemo. Ja. Kolektivno nezavedno. Močan simbol. Močan simbol tega povabila. Ne? In le rdeč nosek in stopnica v svet igrivosti. Ja, povezanosti. Ne? Čestitke za 20 let izredno plemenitega poslanstva. Kaj pa naprej? Tako kot do zdaj ohranjamo redne programe, dodajamo nove in nove programe, sprejemamo nove in nove klovne in klovnese. Še ne lepa misel o življenju. Prepoznati radostno, če imamo to priložnost. Zdaj, ko smo v poletju, je to drugačen čas, se morda tudi klovnese, klovni. Kam preselite za kakšen teden, kje zaplavate, dobite novih navdihov. Ja. Seveda se sicer tako, programi delujejo naprej, ker bolezen ne pozna oddiha, potem tudi mi ne gremo na oddih v tem pomenu besede. Ampak ja. Si pa kolegi s kolegi pač porazdelimo tako, da lahko gremo na oddih. Kakšna prigoda, zgodba, anekdota morda iz vseh teh let, tudi ko se srečujete na mednarodnem področju z klovnesami, klovni drugih držav, kakšne zanimive zgodbe ste kdaj razmišljali, da bi jih ujeli? Ja, pravzaprav ja in mogoče bi bil čas za platnice, zato ker ponavadi dejansko napišem kar nekaj zgodb letno, ki jih potem tudi pošljemo našim podpornikom in donatorjem in teh zgodb se ni malo nabralo skozi leta. Tako da imam močno željo, da se preselijo v nekaj trdnega, v nekaj medplatnice. Ne vem, zdaj, prej, ko ste začeli govoriti o tem rdečem nosku, sem se spomnila enega trenutka, ne vem, to sodi sem, je to ta zgodba ali ne, ampak jaz ponavadi, ko delam na alergo oddelku kot dežurna klovnesa, imam sabo tega pujsa, ki mu je ime Rudi in otrokom rečem takrat, sestra so tudi dogovorjeni, ona da injekcijo, spračem takrat, ko bo injekcija, ko bo pač predrla kožo, ti sem pujsa, da bo sestra vedla, da je to. In v bistvu tist pujs ima res tak smešen zvok, takrat, ko
tako se oglasi, da se ponad vsi smejimo pol temu. In enkrat mi je ta sestra povedala, rekla, veš, Rudi je bil z nami tudi zadnjič, ki te ni bilo tukaj, pa ki sploh nismo bili na oddelku, ker oni potem pridejo na te, kako bi rekla, poživitvene odmerke še tako večkrat, ampak to je pa potem spodaj v spodnjih ambulantah. In da je bil en od teh najstnikov in je rekel, ja, Rudija ni zraven, bom kar jaz Rudi. In ne vem, meni je to tako lepo, tako, da isto to me je spomnilo, ne, nek odmev nečesa, kar se je nekje zgodilo, da potem ta odmev še kar traja in še kar se na neki še nadovezuje na to in tako. Ja, na meni je bil pa ravno tako dosežen. Rezultat je bil, preusmerjena pozornost. Tako. Od tega pika smehu, drugam se preseli pozornost. Hkrati še neko to, midva veva, neke bond, ali kako bi rekla. Zavezništvo, zarotništvo, ampak v tem dobrem pomenu besede. Jaz to zmorem, to potem pride ven. Hvala, gospa Eva. Hvala za ta pogovor. Sunkovito minajo trenutki z vami. Se vidi, da znate upravljati s časom, da imate neko posebno pogodbo in da znate zelo slikovito pripovedovati. Še enkrat čestitke za izredno poslanstvo vam in pa vsem, ki so v društvu Rdeči noski. Čestitke za 20 let in še mnogo, mnogo. Hvala. Hvala vam in ja. Naj navdiha ne zmanjka. Naj navdiha ne zmanjka. Hvala lepa. Via positiva. Via positiva. Via positiva.